pozdravljeni v novi petkovi oddaji 5 minut za, tokrat za BIM priročnik. Ta priročnik ima mal daljši naslov, pa ga bom povedal. To je priročnik za pripravo projektne naloge za implementacijo BIM pristopa za gradnje. Skratka, pozdravljeno, Robi. Zdravim, Peš. No, ta priročnik je bil pač objavljen na IZS 21. maja 2018. Tako da, kaj je tvoje prvo mnenje v bistvu o tem, kaj sva tole prebrala? Ja, kot sva se pogovarjali že prej izven etra, svoje mnenje še oblikujem, nisem še čisto uredil misli, ampak v redu, ja, nek začetek, kaj pa ti meniš? Ja, se strinjam, v bistvu tako, kot si rekel, recimo, da rečeva najprej pozitivne stvari in to je, da tak zdaj priročnik v Sloveniji obstaja, zdaj ali je primeren, ali bo v bistvu zdržal preizkus časa in različnih BIM projektov, bomo še videli, ampak pohvalno je, da je v bistvu pač to imamo sploh, ne? Ja, jaz bi pri tem omenil to, da je že v namenu dokumentu opisan, čemu je sploh namenjen, no? In avtori so lepo definirali, da je namenjen naročnikom investicij z področja grade, ki v projektno nalogo vključujejo BIM pristop. Tu se meni zdi vse lepo in prav, bi pa polno imel kasneje mogoče kakšen pomislek, da ne rečem ravno pripombo, ker se mi zdi, da dokument poskuša posegati tudi na kakšna druga področja, pa par stvari je tako, iz mojega vidika sporni, kaj pa ti meniš? Ja, v bistvu načeloma se strinjam. No, koliko so se že pogovarjali, meni se zdi škoda, da ni bila izkoriščena neka taka priložnost, in ker BIM v osnovi zahteva nek tak dost odprt, dost veliko sodelovanja, da tudi ta sam dokument ni bil v bistvu načeloma razvit v nekem takšnem širšem sodelovanju neke strokovne javnosti, čeprav so jasno avtori najbrž veliko komunicirali tudi z drugimi, skratka avtorje, kar neki dokument bo po linka v zapiskih, tako da si ga boste lahko prenesli v PDF obliki. To je v bistvu meni osnovna, recimo taka čist konceptualen, recimo pripomba, ne, za začetek. Ja, jaz sem imel priložnost videti osnutek tega dokumenta že nekaj časa nazaj, ampak samo tako kot osnutek, ne, da bi lahko kaj sodeloval ali pa kaj. In vidim, da ni kaj dosti drugačen od takrat. Pozdravil bi vsaj eno stvarno, in to je, da so končno in prvič v Sloveniji definirani neki pojmi, pa prevedeni v slovenščino, da približno vsaj vemo, o čem govorimo. Lahko bi mogoče iz osnovničnega stališča kakšno stvar prevede tudi drugače ali pa mogoče bolj poslovenjeno, ampak v redu, se pravim, nekje je treba začeti, tudi če ostaja taka poimenovanja, jaz nimam z njimi nobenih težav, če bo vladal nek splošen konsenz, da to uporabimo. Bi pa lahko, katera od teh gesel bi, ne vem, se mi zdi, da sem našel tudi že kakšno napako, no? Pa mogoče bi lahko bila nekatera malo bolj razložena, ker še vedno dopušča precej možnosti za interpretacijo. Ja, se je tukaj tudi morda en tak, recimo moje upanje, da bo ta dokument, recimo da tak bolj živ dokument, kjer se ga bo redno obnavljali, dopolnjevali, popravljali, ker jasno je, da recimo, da BIM kot tak se v bistvu razvija, pač neke nove tehnologije prihaja in to je treba nekako zajet. In jasno, ta priročnik je napisan recimo stališča enega, dveh projektov, ki so potekali po BIM prostopu v Sloveniji, poleg jasno nekih izkušenj in pravilnikov in nekih smernic iz tujine. Tako da jaz upam, da bo projekt oziroma sam dokument bolj nekako bolj redno nadgrajen in dopolnjevan. Bi pa v bistvu, ker se približujemo 5 minutam, recimo počas tole zaključila in rekla, da upava, da bova en izmed naslednjih teh polnih BIM pogovorov imela priložnost gostiti enega ali dva avtorja tega priročnika, s katerimi se potem mogoče bolj detaljno pogovoriva o samem dokumentu. Vsekakor jaz tudi upam, da bo imela to priložnost. To je, mislim, da je to za enkrat. Upam, da se boste poslušalci prenesli dokument, si ga ogledali in v bistvu nekako ustvarili svoje mnenje, in jaz pač v naslednjih, recimo, parih oddajah upam, da bo naredili ta mal daljši pogovor na to temo. Tako da, to je pa tudi vse za danes. Robi, adijo. Adijo.